Este quarantena people, que este alien mai jua. Ciao, link tu che. Meni je težko razjeziti, ker tako random, ampak en model danes se na polno pizdi na Facebooku, kao koliko se vsi zajebavamo, vsi smo neki veseli, ostani doma, neke fore domače, kaj vse delati, koliko nam je dolg čas, kao situacija je resna, bote depresivni, o moj bog, resno kaj. V najhujših situacijah se folk ne sme imeti dobra, kaj, ne more se zabavati, ne more imeti humorja, mislim, kak žalostno. Mislim, da od sreče noben ni umrl ali pa od humorja ali pa od tega, da ima kanček veselja v slabi situaciji oziroma v ne najboljši situaciji, so pa ljudje umrli od depresije ali pa se mu mora delati, tako da o moj bog, unik se. Mislim, Facebooka res ne maram več, ne hodam več na Facebook praktično nič razen Messengerja in folk tam brez veze govoriti. Pač ja, na Instagramu je ful pozitivizma in ful optimizma in ful samega veselja in sreče in vse je super, ampak še zmer mogoče bolj šlo v teh časih, kakor pa da omaremo v žalosti, ali se strinjamo. Kaj sem, da sem kar nekaj tle se kregam s kamero. Weird. Risana serija Simpsonovi, kaj jaz nikoli nisem gledala, priznam, ker preprost spoh ne vem, če sem kdorkoli tega gledala, da sploh lahko rekla, ali mi je všeč, ali mi ni všeč, pač preprost nisem gledala. Nimam razloga. Basically, to je satira na realno življenje in satira oziroma kot neka mini parodija na evente, ki se dogajajo, ali pa v tem primeru, o katerem bomo danes govorili, so vse zgodile šele v prihodnosti, torej basically ta serija napovedala prihodnost in to ne enkrat, ne petkrat, ne desetkrat, ne dvajsetkrat, ne štetokrat, res ogromenkrat, ajde tam 20+, 30+, res velikrat. Ampak, mogoče dobra podlaga za to in dobra razlaga za to, to, da je dejansko vseh delov te serije več kot 600. In kind of je tudi... Ajde, jaz smo narijo veliko pozdručen. Odločeni deli, ki so vse poklopili, so absurdni. In edina stvar, ki je tle tako, da lahko razloži situacijo, je to, da pač, kaj jaz vem, režiser tega, ali kdorkoli, kakorkoli se že temu reče, je time traveler ali nekaj tazga, ker je... V glavnem, gremo čim prej na video. V delu Simpsonovih iz leta 1990 Bart odkrije trio ribo s tremi očmi. Pač fun fact je tudi, da to reko, kateri je najdu to ribo, je povezana z jedrsko elektrarno. In potem dejansko več kot desetletje, kasneje se to, ta ista stvar zgodi v Argentini, odkrijejo tri freaking ajo ribo, tri freaking ajo ribo, ribo s tremi očmi je del rezervarja, ki ga napaja jedrska, ki je povezan z jedrsko elektrarno. Oboje eksplodirala, naj ni ustal preprost neki skritga, ampak je bilo povsod na naslovnicah in zelo posebna in pomembna stvar. Drugič, v epizodi Itchy and Scratchy and March, ko se pač imenuje na taki naslov, Springfieldici protestirajo proti goloti kipa Davida. David, kot vemo, je gol kip, ki mu pač lulček ven gleda in v tem primeru protestirajo, ker je to ne vem kaj. Absurdno, ker je pač golota. Satira te cenzure Davidovega lulčka se je pa uresničila v Sankt Petersburgu v Rusiji, ko so dejansko glasovali glede tega, ali ne bi bil kip oziroma ta njegov del zakrit ali odkrit. Naslednji primer je zanimiv in sicer iz leta 1994 so Simpsonovi imeli del, v katerem predstavijo takrat znana umetnika Siegfried Fried and Roy, upam, da sem to prav povedala, to ni iz mojega časa in sem takrat sem bila jaz 2 let stara, tako da ne vem. Ona dosta nastopala, dva taka privlačna moška sta nastopala z belimi tigri. V delu serije Simpsonovi je en izmed teh tigrov zblaznel in napadil te dva nastopajoča. In isto se je zgodil, kdo bi si mislil v resničnosti. 2040, torej to resnično in je tega Roya Horna dejansko en izmed belih tigrov napadil, kar je znanada. Ni se umrl, je pa utrpel hude poškodbe in je tudi delno paraliziran zdaj. Next. V tem delu iz leta 1994 sta notri dva šolska nasilneža Bernie and Dolph. In ona dva, oziroma en izmed njih ima v roki napravo, tako imenovano Newton.
Štos je, da je ta naprava neke vrste predhodnik današnjega autokorekta. Kdo bi si tekrat kar zmislil, da je to zdaj obstajal? In izmed njih v to napravo napiše Beat up Martin, torej pretepta Martina, da kao nam to pozabilo, oj, step smo drugega modela, pač te dve sta bila bulja, ne? In naprava avtomatično premeče to besedilo, tako kad danes autokorektinga spremeni v Eat up Marta. Tam je bil sicer zanimiv za omen, ampak je en redkih, ki pa dejansko kot del teh predikcij tudi razloženo. In sicer ta Newton je bil en daljni prednik iPhona današnjega, jaz tudi vidimo dejansko na napravi, na sliki, da ima odspod jabuček s črvom, tako da na nek način je bilo povezano in takrat je ta Newton lih prišel ven in takrat je bilo to že, dejansko je bila ta naprava že sposobna prevesti pisavo, samo v tem primeru je tudi spremenil, ker očitno ni bilo to klatančen, tako da imamo razlago za to, ampak še vedno je pač zanimivo. Ok, naslednja situacija je spet precej zanimiva, zaradi tega, ker izhaja iz leta 1995, res gremo korak za korakom. In tukaj v klipu vidimo, da basically model z ročno uro kliče nekoga, tako rej ding, smartwatch. In to je bilo 20 let, preden je dejansko Apple ustvaril svojo prvo smartwatch, ker pa je res kot orang predikcija prihodnosti. V epizodi Liza's Wedding gre ta Liza v potovanje na potovanje v London in v tem delčku, ki zdaj gledate na sliki, vidimo v zadju za London Bridgem neko stavbo, ki je takrat še ni bilo, danes pa je. 14 let kasneje so jo zgradili, absurdno je podobna, tako da je res sumljiva situacija, imenuje se The Shard. Mislim, da je lih Kaja Karbazanč govorila, da v tej stolpnici živijo tako najbolj bogati Londončani oziroma nasploh pač, kaj s tem ljudje. Trenutno imam sicer probleme z korono, ampak leta 2014 pa je bil problem druge in sicer za ebolo. V epizodi imenovani Liza's Sex, ne sex, ampak sex kot glasbilo, I guess, Marge predlaga bolnemu Bartu najprej bere knjigo z naslovom Dovedni George in virus ebole, kot tudi vidite tukaj v GIF-u. Zdaj tako, ja, ebola ni takrat bila izmišljena, namreč odkrili so jo že leta 1976, ampak v 1990-ih niti približno še ni bila razširjena, ni bila predvsem neznana. Vemo, kako je, če nas nekaj ne udar, sploh tle v Ameriki pa v Evropi pač noben ne bo vedel, da obstaja, ker tretji svet bolje nas k. Ampak vsejedno to, da so dali tukaj noter ta random virus, je pač dost tako scary predikcija. V epizodi, ki je nastala 1898. leta in se imenuje When you dish upon a star, sta Ron Howard in Brian Grazer stvarjali nek scenarij. Ta scenarij pa je nastajal v 20th Century Fox, vsi ga poznamo. Ampak ozunaj pred tem studijom je pa znak, ki nakazuje, da gre takrat že za združeno podjetje skupaj z Walt Disneyjem. 14. decembra 2017 je dejansko Walt Disney kupil 21st Century Fox za več kot 52 milijard ameriških dolarjev. V sezoni 2008 Homer poskuša glasovati za Baracka Obamo na pač napravi, ki je neke vrste elektronska za glasovanje na volitvah in mu ves čas spreminja iz Baracka v nekoga drugega, ki ga nikakor noče in ne more nič narediti glede tega. 4 leta kasneje se je točno to zgodil, ker je v delo Pensilvanije dejansko, ko so hoteli glasovati, tudi za Baracka Obamo ima avtomatično spreminjali v njegovega republikanskega rivalca Mitta Romneyja, tako da pomoč bo kdaj zanimiva in tudi precej sveža namreč. Zdaj gremo vso z boljšim, če mene vprašate. Simpsonovi so mi drugim napovedali na nek način tudi točen zaključek Game of Thrones serije in sicer prav vidimo tukaj, kako prvo kot prvo seveda serija obstaja in to so Simpsonovi tudi vedeli, ker pač se je takrat že odvijala, jasno. In sicer tukaj vidimo, kako so dejansko prej se je to zgodilo, da povedali, da bo ona z Majem odletela in pa je prišla nazaj in požgala mesto. Zdaj mislim, da počas prihajamo v tisti top, ki ga lahko obdelamo sploh, kaj vse so oni napovedali in sicer v epizodi Simpsonov March in Chains leta 1993 je napovedan freaking koronavirus, pač ne dobesedno, takrat se reče Osaka virus, če se namotam, in zadane to njihovo mestece. Cool fact je, no, ker nam zdaj korona prikazuje kot take zelene krogce leteče in tle isto tako prikazam, da rdeči krogci okrog letajo. Pa še to, pač v primeru Simpsonov, kjer tudi celo mestece
zboli, posledično tudi Simpsonovi in potem se morajo ful paziti in paziti na se. Tudi pri njih ta virus oziroma gripa izhaja iz Azije, ampak iz Osake na Japonskem, medtem ko zdaj pač načeloma izhaja iz Kitajske, tako da zelo podobna situacija. In da navežem še naprej, da še bolj čudno rata, da še bolj gremo to, kako je to sploh možno, tukaj še naprej povežajo to isto stvar z Kobe Bryantom. O njemu sem pa cel video naredila, tako da zdaj nam nič razlagala, razen tega, da se tle res začne povezvati ta virus, ki je bil, in obenem potem to povežajo s helikopterjem, ki ne bi takrat očitno pilot zbolel direktno za virusom in bi se mu začeli kaj sve mešati ali neki ne bi se vredo počutil in tisti avion oziroma helikopter padel in je začel v krogu letati in isto se je zgodil s helikopterjem, domnevno s helikopterjem od Kobe Bryanta, preden je strmoglavil. In ja, dejansko, in tle ko pilota slišimo, kako je poročal potem kaj je s svojim nadzornim stolpom ali kam, je poročal, da ne ve, kaj se dogaja, da grejo kar round and round and round in pač valjo so fani na polno to povezali s Kobe Bryantom. Sem pa tudi v videu Kobe Bryanta govorila, da je pa tudi risanka Legends of Chamberlain Hills, ki pa potem so se nekateri zmedali in so ti dve povezali skup. V tej risanki pa dejansko je prav ta smrt Kobeja Bryanta, kako avion strmoglav leta, helikopter strmoglav in tako naprej. 19 let nazaj so Simpsonovi oziroma serija napovedala tudi to, da bo Donald Trump enkrat predsednik Amerike in takrat vem, da je bilo to ono ful absurdno, tako bullshit, smešno, haha, zdaj pa imamo. Tis, kar bi jaz rada tle izpostavila, ker je meni največji mind, pa to mi pa res ni jasno, ok, to je pa res next level, je pa to, da njega vidimo basically v identični poziciji, kakor v tej risanki seriji, na tem stopnišu, ki gre dol po stopnicah, to je ena stvar, druga stvar je v ozadju, imamo in v seriji in v resničnosti modela, ki mu z rok pade list papirja na istmu delu, na istmu delu kadra. Meni je to največji mindfuck. To je pa res nekih krten, se pa tle se me meni čas ustal, to je pa pač uno, wait, how? Matematični čudež v tej seriji risank, ki se zgodi leta 1998, ko Homer očitno odkrije tole formulo, ki jo vidite na sliki. Nekaj, ker so znanstveniki odkrili 14 let kasneje kot manjkajoči del uganke, kako deluje basically univerzum, vesolje. Znanstveniki verjamejo, da je delček sekunde takoj potem, ker Big Bang basically rodil naše celotno vesolje. Se je formiralo nevidno energijsko polje imenovano The Higgs Field. To pač delci leteli čez to območje, The Higgs Field, so se v bistvu formirali in dobili neko obliko in zaradi tega obstaja vse, kar obstaja in mi obstajamo zaradi tega in očitno je Homer pač naključno takrat v tem modelu že odkril to formulo, tako da. Bravo, svaka čas, we have a genius! Morala pustiti za na konc, ker taj res vna prelomna, ker ni mi jasno, zakaj na tej točki, če se je to zgodilo, niso šli tle v globočine, kako da hek je tist, ker pač nasploh spisal to serijo žob, ne vem z glave, kdo to je, kako je to možno, ali pa se time traveler oziroma zakaj ga niso zaslišvali in zvezali na tist detektor laži, bi ni jasen, pač kakor hočejo. To je to od mene za danes, zelo kmalo pride tudi nov video, ker pač imam malo več časa, to mi ni treba skozi govoriti, sej vemo. Pridni bote, ostanite v karanteni, ostanite doma. Pa ne bi depresivni, ker se res ne splača, bote čim bolj veseli, kakor se da, ker pač drugega nam itak ne ostane. I love you, my aliens, se vidimo zelo kmalo. Aj, čau, bye.